Sem Danijela Zavec Pavlinič, znanstvenica in raziskovalka na podjetju Biomed s sedežem v Ljubljani, ki se ukvarja z raziskovanjem in svetovanjem na področju tekstilne in oblačilne znanosti v kombinaciji s področjem fiziologije. Delujem kot vodja projektov, ki so predvsem industrijsko usmerjeni, skozi seminar Out of the Box, ki sem ga poimenovala z množico tekstilij, bi hotela uporabnike tekstilij in oblačil pozvati k razmisleku, na kaj so pozorni pri izbiri svojih tekstilij, ki jih obdajajo, še bolj pa pri izbiri svojih oblačil, ki jih vsak dan nosijo, ki so vsak dan v stiku z njihovo kožo. Vsekakor bi hotela poudariti, da se moramo zavedati, da so tekstilije skozi postopke različne predelave in obdelave izpostavljene različnim kemikalijam. Veliko ljudi ima določena dermatološka obolenja, bolehajo zaradi alergij in hotela bi takim potrošnikom odpreti oči, da naj se vprašajo, ali mogoče lahko tudi določene tekstilije še bolj povečujejo njihova obolenja. Da vse, kar je na določenih etiketah, ni tako bleščeče, kot se nam zdi. Vprašanje je, kako to spremeniti, kje začeti, kako omejiti naval tekstilij iz vzhodnih držav. Poleg tega se pa istočasno zavedamo, tekstilci, da imamo v Sloveniji vse, kar potrebujemo za vrhunske tekstilne izdelke in oblačila. Pravzaprav dan danes na tržišču imamo vrsto različnih tekstilij, različnih oblačil, ampak ali se kdaj vprašamo, ali so funkcionalna, kakšna je njihova uporabna vrednost, zakaj potrebujemo določeno oblačilo, zato da izražamo sebe ali da sebe izražamo preko določene blagovne znamke. Hotela bi poudariti, da je za dobro počutje posameznika na katerem koli delovnem mestu pomembna udobnost na delovnem mestu.